70, torej sredina. A mesta, kjer se je začela dobesedno jugo. Seveda, po največji sorodniki, tista regija je živela v 6. stoletju našega štetja, vendar. Dragi gledalci, drage gledalke in dragi Goran, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljena tudi ti in vsi, ki spremljajo. Danes bomo razpravljali o srednjeveški legendi Evrope. Praviš, da je to ena največjih ali celo največja in najstarejša. Imam prav. Katera je to? Prav imaš. Največja legenda Evrope srednjeveške, predvsem Britanije, njihovega konca, se tiče delno tudi Francije. In sicer legenda o kralju Arturju in vitezih okrogle mize in seveda o čudežnemu meču Excaliburju. Tudi ena večjih krščanskih legend, kot bomo videli, ker ima ogromno motivo, tako poganskih kot krščanskih. In zakaj ima ta legenda o kralju Arturju še danes tako močan pomen? Zakaj je tako privlačna? Ja, vsekakor zaradi, bova rekla, pomembnega elementa, faktorja, ker že v srednjeveških časih, kjer je vladala temačnost, kjer ni bila razvita Evropa, vemo, kako je bilo, počasi so se pobirali do novega veka, je ta legenda zrasla o morda resničnemu, morda pa mitološkemu, legendarnemu kralju Arturju, zelo častitljiv, pravičen kralj naj bi bil, imel naj bi čut za pravico, pogum, vse najlepše, najbolj super, te super, super relativne vrline. Vendar pa, ja, tudi njegovi vitezi so bili znani po pogumu in potem, da niso bili nikoli skorumpirani, torej nepodkupljivi, vedno so služili svojemu kralju, ščitili šipke, služili damam v stiski, tudi reševali jih. In v glavnem vse tisto superlativno bi lahko rekli, kar danes morda tudi manjka malce v naših časih, sploh, če upam tako reči, tudi vladajočemu razredu, marsikdaj. To pa je bilo privlačno takrat, tako za elito srednjeveško, kot tudi za malega človeka. Pa lahko rečemo, da je v tej legendi kaj resnice? Ja, vsekakor bi lahko tako trdili. Dolgo časa v srednjem veku, vsaj tja do 12. stoletja, so predvidevali, da je bilo vse samo nekako na legendah, da je vse popolnoma izmišljeno. Vendar se je kasneje potem kmalo izkazalo, pa bomo videli, zahvaljujoč kateremu avtorju, da je seveda tudi tukaj zrno resnice, oziroma da je resnica malce prirejena v bolj junaški različici. Imeli smo že, tukaj bi omenil še eno pač oddajo, ki smo jo pred leti že posneli, in sicer o kralju Matjažu, o našemu legendarnemu kralju, slovenskemu, ogrskemu, kakorkoli, ampak tam smo si malce drugače ogledali. Tam vemo, da je resnično živel Matijaš Korvinus, ta ogrski kralj, in šele kasneje po smrti je legenda o njemu nastala. Tukaj danes, o kralju Arturju, bomo videli pa, da je obratno, da je najprej živel kot legenda in so stoletja kasneje šele dokazovali, ali je dejansko živel. To je interesantna, ta primerjava. Ampak zagotovo nam boš pa moral razložiti neka zgodovinska dejstva pred okolji oziroma tudi nekaj stoletji pred časom Arturja. Kaj je takrat nekako uokvirjalo staro Britanijo? Ja, tukaj gremo daleč, daleč nazaj, ker kralj Artur je danes legenda starega Walesa ali še bolje stare antične Britanije. Takrat še ni bilo Škotske, takrat še ni bilo Anglije, da ne bo nesporazuma, seveda. Govorimo samo o stari, prastari Britaniji. To je bila stara kultura s keltskimi plemeni poseljena. Načeloma so jih imenovali kar Briti, pleme Britov, zato je ime Britanija. Ampak ja, nekako kralje so pa poznali, če gremo verjeti legendi, nekako 12. stoletja pred našim štetjem z Brutom Trojanskim, naj bi bil okronan prvi, ta britski, keltski kralj. Bila je stara, zelo mitična družba, tudi nekako njihova družba je bila tako organizirana, da so poznali tako imenovane druide kot nekakšne vrhovne svečenike. Bili so modri možje, ukvarjali so se z letnimi časi, zapovedovali ljudem, kako naj častijo razna božanstva, tudi sonce, luno recimo. Stari Kelti so bili zelo, zelo z naravo povezani. Sploh vodovja so radi častili in jezera.
modri možje, pa tudi ljudi so znali žrtvovati včasih ti druidi. Tako da zelo nek tak dvorezen meč. In vse to je obstajalo v stari Britaniji, ta stara, prvobitna, boja rekla, poganska družba, vse do prihoda rimskih zavojevalcev. Torej rimska okupacija, to, kar se tako, tako, zdaj prideva naprej nekaj stoletij, že v prvem stoletju pred našim štetjem je Julij Cezar skušal Britanijo osvojiti, vendar neuspešno. Uspelo mu je samo Galijo osvojiti, današnjo Francijo, tudi takrat keltska država, dežela. Britanija pa šele v prvem stoletju našega štetja, leta 43 jo osvojijo Rimljani in je potem nadaljnjih 400 let, bova rekla, 300-400 let, vse do leta 410, do 5. stoletja pod rimsko okupacijo. Kar pomeni, da so Rimljani v to družbo britsko vnesli novo, svojo, se pravi mediteransko kulturo in civilizacijo, kultura tlakovanih cest, toplic, ogrevani domovi, kar stari Kelti, Briti seveda niso prepoznali. Tudi veliko, sami Briti so se zelo civilizirali, zahvaljujoč Rimljanom. In se je to nekako ugalo rimsko kulturo potem prelilo. Tako da ti Kelti so delno tudi mediteranski postali, zahvaljujoč Rimljanom. To je bilo nekako zlato obdobje te antične rimske Britanije, do 5. stoletja našega štetja. Torej, dejansko do leta 410 vladajo Rimljani in kaj potem uokvirja začetek 5. stoletja, kateri dogodki? Ja, tukaj pridemo, vse, kar si sedaj ogledujeva, so gola dejstva, popolnoma zgodovinska. Tukaj ni bilo še nič legendarnega ali mitološkega, da gledalci pač si predstavljajo. Ampak tukaj v 5. stoletju se pa že pripravlja ta veliki oder za nastop velikega kralja Arturja in njegovih vitezov. Ampak po vrsti, leta 410, ko Goti vdrejo v Rim, morajo Rimljani svoje čete odpoklicati iz evropskih provinc, tudi iz Britanije. Takrat se omaknejo in na otoku sedaj zavlada anarhija, ker ni več rimskih čet, ki bi branile tako Brite kot rimske naseljence, to pot pa pred novimi zavojevalci. Iz severovzhoda in iz severa predvsem prihajajo nove germanske horde, tako imenovani Angli, Sasi in Juti. Angli in Juti iz današnje Danske, Sasi pa iz severne Nemčije, kot vemo. Skupno imenovani tudi Anglo-Sasi in to po letu 410 če dalje bolj udira v Britanijo. In tukaj je pa zdaj velika grožnja. Prej nekako to blaginjo Rima zamenja ta anglosaška anarhija v Dorin. Briti so tukaj prepuščeni na milost in nemilost novim zavojevalcem. In potem nekako zgodovinska dejstva omenjajo vojvodo Vortigerna. Tako, tako. Tukaj pridemo pa do enega teh, prej smo omenjala, da še nekaj omenim. Stara Britanija, tudi pred prihodom Rimljanov, navzven je vladal tako imenovani visoki kralj celotnemu otoku, današnji Wales in Anglija, če že ne severu. In stali so bili manjši kralji dežele znotraj te dežele ali manjše vojvodine, kakorkoli. In več plemen je bilo, Dumnonija recimo, Dumnoni so imeli svojega kralja, Ikeni, Briganti, vse to so bile dežele znotraj Britanije. In sedaj v 5. stoletju Vortigern je eden teh vojvod, vojskovodi, ki se takrat okliče za visokega kralja celotne Britanije, nekako leta 409 in prevzame oblast. In on je tisti, ki nekako takrat ne vidi toliko grožnje v anglosasih, kot bolj v zahodnih sosedih Britanije, da še to omenim. Irski vdori so zelo pogosti, Irci še eno keltsko pleme, ki pa je Britom in Rimljanom sovražno takrat in odirajo na zahodne obale, iz severa tudi Pikti, kjer je današnja Škotska. In kako Vortigern to rešuje, zakaj je pomemben še za današnjo sodobno Veliko Britanijo? Ker je on tisti, ki je kot prvi poklical anglosaške najemnike čez morja. Njemu se imajo to lahko za zahvaliti takrat domačini, ker je verjel, da bodo z anglosasi Briti močnejši in porazili Irce, kar se dejansko zgodi. Vendar pa ni računal, da bodo anglosasi v takemu številu prihajali, da bodo postali s časom grožnja tudi avtohtonim Britom in dejansko se obrnejo proti njim. Vortigern je poklical predvsem dva legendarna brata, Hengist in Horsa,
sta tista, ki te Jute in Anglosase vodita v vojni proti Ircem, pod novem pa tudi proti Vortigernu. In tukaj se ta vojna za Britanijo začne zelo nazorno od tega Vortigerna dalje. Tako da on je naredil medvedjo slugo svojemu narodu. Danes ga kot valižanska zgodovina, torej tisti, ki so edini potomci Britov danes, danes govorimo v bistvu o Valežanih, stari Briti, ga vidijo kot nekega izdajalca ali tirana, tega Vortigerna, on, ki je usodno vplival na vso prihodnost naroda potem. Uhum, torej, to je ta njegova usodna odločitev, tako, da je še danes tako zaznamovana, ne, ta Velika Britanija. Tako, zaradi njega so sploh prišli Anglosasi na njegovo povabilo in zato bodo kasneje nastale kot posledica, če omenijo anglosaške kraljevine in kasneje Anglija, ki jo tudi danes poznamo. Ker vemo, da Angleži so prišleki germanskega izvora, kot vidimo, stari Briti, Valižani so pa staroselci keltskega. Tukaj je razlika. Ampak velja omeniti, da se je poleg njega pojavila še ena zgodovinska figura, Vledik je bil to, ne? Kdo je to? Emrys Vledik. Tukaj se že bolj bližamo legendi o kralju Arturju, kar danes tako pač pričakujemo. Ja, zgodba je ve povedati, tako je Vortigern prevzel oblast leta 409, še preden pokliče Saške za vojevalce, je ubil enega od prejšnjih britskih visokih kraljev, Custennin drugi je vladal prej. In ta Custennin je imel pa tudi brata Emrysa Vlediga, se pravi brat prejšnjega vladajočega kralja. In sedaj seveda ta Emrys Vledig znan tudi kot Ambrosius Aurelianus, kot so mu rekli Rimljani, tudi latinska različica, naj bi bil zelo poseben vojskovodja, še bolj sposoben od sovražnika Vortigerna. In on je tisti, tudi njegov mlajši brat Uther ali Uther, to je pa mlajši brat Emrysa Vlediga, sedaj morata pobegniti iz Britanije pred jezo Vortigerna, ker Vortigern vlada, vemo, vabi Anglosase, Horso in Hengista. One da pobegneta pa takrat, se pravi Emrys Vledik in Uther, na sever današnje Francije, kjer pa je tudi keltsko območje, današnja Bretanja v Franciji, da si gledalci predstavlja. Najbolj severozahodni del Francije. Seveda, takrat ni niti Angležev, niti Frankov, govorimo samo o Britih in Bretoncih, da si predstavljamo. In one dva tam čakata na svojo pač maščevalni pohod, da boste iz Bretanje nazaj v Britanijo prišla in odstavila Vortigerna. A kaj se je zgodilo doma? Vortigerna sta tako ali tako že porazila Hengist in Horsa, anglosaška kralja, ustanovila kraljevino Kent in vladala kot pač diktatorja. Tako da zdaj, ko se Emrys in njegov brat Uther vrneta v Britanijo, se spopadeta z novima sovražnikoma, ne s tistim, ki jima je brata umoril. To je zelo kompliciran del te zgodovine. In tako porazita Uther in Emrys, porazita Hengista in Horso in nekako one dva potem prevzameta zopet britski prestol. Sploh Emrys Vledik je prvi, ki se po Vortigernu kliče za visokega kralja. Seveda, tukaj s tema dvema bratoma, da še to omenim, govorimo že neposredno o družini kralja Arturja. Tukaj se že približujemo. Viri pravijo, da Emrys Vledik naj bi umrl nekako leta 460, torej sredina 5. stoletja. Brat Uther ga nasledi na tem kočljivem britskem prestolu kot visoki kralj. Tukaj se bo pa ta legenda začela sedaj z Utherjem. Razvijati. Torej, potem pa kar začniva, ne? Ja. 478. Tako. Leta se torej rodi Artur. Naj bi se takrat rodil, kakor nekako se zgodovinari in arheologi strinjajo, ampak kako? Ja, pa tudi koliko je resnice, ne, vsem tem. Ja. In pa kdo so njegovi starši? Ja, no, sedaj prideva tukaj do tega. Zanimivo je, ko umre Emrys Vledik, Utherjev brat, eni pravijo, naj bi padel v bitki takrat proti Sasom, eni, da so ga zastrupili, kakorkoli, ampak Uther tukaj takrat gleda pa v nebo tistega večera, ko je brat umorjen in je nek komet pač letel nad Britanijo in Uther tukaj vidi, aha, tukaj si nadene novo rodbinsko ime in sicer Pendragon, ker v stari valižanščini pen pomeni pač glava, Drake ali Dragon, vemo je zmaj, zmajska glava, kakor še ne bil tako met. In sedaj Uther postane Pendragon, pač ustanovitelj nove dinastije.
In sedaj, ker nima več brata, se mora pa proti anglosasom povezati z novim močnim zaveznikom v stari Britaniji. To je vojvoda Cornwalla takrat, imenovan Gorlois Cornwallski. Cornwall je pa najbolj jugozahodni del Anglije, koničasta špica na koncu, tudi da si gledalci predstavlja še ena britska vojvodina takrat, ki gre pod visokega kralja Uterja. In Cornwall in Uter se porazita skupaj in sta zaveznika. Potem se začne pa njun spor tukaj, ampak zaradi česa, zaradi ženske. Tukaj pridemo pa še do ljubezenske zgodbe. Kot reče Cornwall Uterju, Uter, morda se kralj Britov vseh nas, ampak nikoli ne boš imel kraljice, ki bi se kosala z lepoto moje žene. Igraine, Cornwallska žena vojvode. In ko ona je nekega dne zapleše na gradu, je Uter tako očaran, da prelomi zavezništvo z vojvodo in mu napove vojno, ker želi njegovo žensko. Vendar je ta grad Tintagel oziroma Tintagel, kjer živi ta kjer vojvodski par živi, je neosvoljiv in nekako Uter ne more prodreti v grad. Niti si Igraine ne želi njegove ljubezni, ker je pač on sovražnik, vemo, Uter. In kaj tukaj pride pa v poštev popolnoma mitološka oziroma ja, mitološka figura, to je čarovnik Merlin. Do njega še nisva prišla, sedaj si ogledava. Merlin naj bi bil staro pač neke vrste božanstvo oziroma čarovnik. Eni pravijo, da naj bi bil sin umrljive princese in inkubusa, nekega satanskega potomca. To je tisti, ki ženske med spanjem obiskuje in jih pač tudi posili, stori silo in se rodijo ti otroci, ki so pol ljudje, pol satanski otroci. To naj bi bil izvor Merlina, vendar, ker ko se je rodil, so ga seda krstili in ta satanski del je odpadel, je pač na dobri strani mladi Merlin, potem živi večno življenje, seveda kot pravi legenda. Vendar ima še jedno sposobnosti, ker je potomec samega Satana. In tukaj kot zavezne kralja Uterja, Merlin je sposoben človeku spremeniti vizualno podobo, kot pravijo stare britske te keltske legende. In za eno noč Merlin Uterja vizualno spremeni vizualno svojega sovražnika, to je Gorlois, vojvoda Cornwallski. In Igraine misli, da se je njen mož vrnil iz vojne tisto noč. Iz bitke ga spustijo v grad, on si žensko nasilno vzame, ker si jo je že dolgo želel. In tisto noč je pač Uther in Igraine spočneta otroka. Arthur se rodi iz te zveze, ta veliki bodoči kralj. Potem sami vojvoda Gorlois iste noči pade v boju, v Uterjevem taboru, ravno takrat, ko Uter spi z njegovo ženo. To je zelo ironično. In potem Uter s kasneje identiteto Igraine, tej ženski, seveda razkrije, tudi naj bi se poročil z njo. Ampak kasneje naj bi padel Uter v neki zasedbi, bodi si proti privržencem Gorluaja ali pa v bitki proti anglosasom. Sovražnikov je ogromno takrat Uterja. In Igraine je pa rodila sina, ki so mu dali ime Arthur. Ampak če greva še mogoče malo k temu čarovniku Merlinu, na komu dejansko temelji ta lik najbolj znanega čarovnika vseh časov? Ja, no tukaj je zanimivo, ker tudi njemu so dali pravo zgodovinsko podlago. Seveda, Merlin je popolnoma mitološki, kar pomeni, če je mit, da je popolnoma izmišljeno. Legenda, da se gledalci predstavljajo nekaj med mitom in resnico, pač bi znalo biti resnično, legendarno. Resnica je pa, vemo, popolna resnica. Ja, in Merlin na resnični osebnosti temelji na samemu starejšemu bratu Uterja, Emrys Vledik, ki sva ga omenjala. Kasnejši valižanski kronološki zgodovinari so Merlina prilepili kar Vledigu, pokojnemu že takrat, to je zanimivo. Češ, kako starejši brat skrbi za mlajšega, za Utera, kasneje bo pa za nečaka, njegov svetovalec. Arturja, seveda. Čarovnik Merlin bo svetoval Arturju. Tako da je tudi on družinski član po tej legendi. In kako potem kralj Artur postane kralj? Ja, ko je preden je Uter umrl, je svoj pač kraljevi meč, po nekaterih virih Excalibur se imenuje ta meč, zapičil globoko v nek kamen ali v nakovalo, da ga sovražniki, privrženci Gorluaja, niso mogli izvleči, ker legenda pravi, kot pravi Merlin, tisti, ki bo izvlekal meč iz
Excalibur iz kamna, bo postal naslednji visoki kralj Britanije, vseh Britov. Arturju se to posreči šele pri 18 letih, vendar z eno samo roko brez težav izvleče ta meč in takrat ga pač okličejo za kralja. Ampak težava je v tem, ker mu je Merlin do 18. leta izvor staršev prikrival, da je sin Uterja in Igraine, je bil vzgojen v drugi, v krušni družini, družina pač nekega ravno tako plemiča britskega, družina Morven. In imel je torej brata Kaja Morvena, ki po resnici ni njegov brat. Sedaj mu pa družina in Merlin razkrijajo pravo poreklo, ko izvleče ta meč Excalibur. Nekako pride to kot šok za mladega Arturja, naenkrat izve, pravi pač, da je sin Uterja Pendragona, torej Arthur Pendragon in ne Morven, potanujem pa še kralj. Še kralj postane. Še kralj vseh sprtih plemen britskih, plus še od zunaj pa vemo, ves čas anglosasi prodirajo, to moramo imeti na umu. Zelo težavno kraljevino prevzame. In sam kralj ni postal samo s tem, da je izruval meč, po kratko trajni vojni šele so ga priznali, ker nekateri plemiči so ga podprli, zelo v manjšini, podpore v manjšini, večinoma drugih britskih vojvod ali kraljev je pa proti njemu in se je moral bojevati še proti njim, da je dokazal svoj pogum. In to je zanimivo. Šele tukaj v bitki postane potem pa vitez, ker kralj je že bil, ni pa imel status viteza kot bojevnika. In eden od sovražnih vojvod med bitko se odloči, da ga bo kar povitezil, pač, da mu da to viteštvo in takrat sem ta sovražni vojvoda postane njegov podložnik. In sedaj se mu pa vsi pač poklonijo, tudi tisti, ki so se bojevali v državljanski vojni proti njemu. Sedaj oblast naj bi bila trdno v njegovih rokah. Ampak kaj ima pri vsem tem tako imenovana jezerska gospa? Ja, the lady of the lake, kot se reče v angleščini, ali gospa iz jezera, znana tudi kot Vivien, pač iz te stare valižanske keltske mitologije. Ja, ona je pa zelo pomembna, še ena taka mitološka osebnost ob Merlinu, kot smo si že ogledali, in tudi povezana je z njim. Po nekaterih legendah tukaj se stara valižanska mitologija celo z rimsko prekriva. Naj bi bila hči ali vnukinja Diane, boginje starega Rima. Vendar živela pač na tleh Britanije takrat, pri Keltih. Vedno se pa v jezero pojavlja. Ona živi pod vodo, iz te gladine se dvigne in ona je tista, ki ima v lasti ta čudežni meč Excalibur. Tudi Merlin ga je kot prvo prejel od jezerske gospe, mu je obljubila ta meč in ga je kot prvo Uterju poklonil, torej Arturjevemu očetu. Po eni legendi naj bi Artur izruval meč iz kamna, kjer je tičal dolgo, dolgo časa, po Uterjevi smrti, kot smo si že ogledali. Po drugi naj bi bil pa ta meč v kamnu nek drug in ne Excalibur. In je Artur pravi Excalibur šele od Vivien, jezerske gospe prejel. Ko gresta z Merlinom do jezera, pač Merlin odpelje Arturja, čakata, da se ona prikaže kot neka prikazen iz vode in se dvignejo te roke z mečem. Pač, in Artur prejme ta meč iz rok te vile čudežne ženske. Njena zgodba je tudi zanimiva, naj bi bila zagledana v samega Merlina, svojega učitelja. Torej mitološko bitje privlači drugo mitološko bitje. Nekaj časa naj bi se po gozdu družila, kadar on ne svetuje Arturju, seveda Merlin, njegov prosti čas, ampak ljubezni pa ni znal vračati, pravijo legende, in je bila razočarana in naj bi ga uročila in uklenila oziroma začarala, da je zaprt v nekem drevesu, v neki lupini znotraj drevesa, kot pomanjšana verzija samega sebe. To je ena legenda. Druga je pa, da je ves čas na dvoru kralja Arturja. Ona se potem bolj redko pojavlja naprej v teh legendah, jezerska gospa. Povezana je samo z mečem Excaliburjem. Ampak na tej točki bi pa veljalo omeniti oziroma razložiti ne, ta mit o ustanovitvi okrogle mize. Ja. Je res Artur tisti, ki jo je ustanovil? Ja, ena različica govori, tri različice so celo, da naj bi že Uter za časa svojega kraljevanja ustanovil okroglo mizo. Pomagal naj bi mu Merlin na njegovo idejo. Merlin je to svetoval, da naj se vsi v krogu, najbolj plemeniti vojščaki in vitezi, se stajajo, da ne bo nihče na čelu sedel in se imel za večjega od drugih, recimo.
tudi kralj, utar, če bi bila recimo pravokotna miza, bi se nekateri hvalisali, kdo sedi zraven kralja in tako dalje in do konca, ker pa okrogla naj bi bili pa vsi tovarištvo in enakost, seveda, enakopravni, kar je bistvo viteštva. In sedaj od utarja in Merlina naj bi mladi Artur, ko postane kralj, samo prejel to mizo in viteze. Druga legenda pravi, da je prevzel to mizo od svojega tasta. On poročil se bo s kraljico, imenovano Ginevra ali Ginever v originalni različici. Oče te Ginever je pa nek manjši kralj v Britaniji, Leon de Grance, ki vlada kraljevini Cameliard, iz Cameliarda, in da naj bi on ustanovil mizo. In potem pač Arturju pač tast preda svojemu pač zeto to mizo. Ja, najbolj verjetna različica oziroma to, kar najraje razlagajo kronisti, pa to, da je sam Artur ustanovitelj, ker najbolj veličastno pač to zveni, da je on ustanovil mizo in največje viteze povabil, da sedijo tukaj. Šele po poroki z Ginevro, ne zaradi svojega tasta, ne zaradi očeta, ampak on sam. Tako da to je pa tretja različica, kako naj bi nastala. In Artur je vladal v Stari Britaniji od leta 496 do leta 537. Ja. In lahko rečemo, da je bilo takrat v Veliki Britaniji čas neke blaginje, čas razcveta. Tako, ker no zanimivo, zdaj smo videli, kako je postal kralj, kako se je ustanovila miza, poročil se je s to Ginevro iz Cameliarda. Ja, in takrat, ker je to najbolj težavno obdobje pred Arturjem, najbolj težavno obdobje britanskega otočja, ker toliko zavojevalcev pritiska. Od Zunaj, od Hengisten, Horse, dalje, Anglosasi. Sami britski gospodje, vidimo, so tudi precej v vojni, kot Gorlois ali Uther prej, izdajalec Vortigern, anarhija povsod. Ampak sedaj, ko pa Artur zavlada, naj bi prišla pa na deželo takšna blaginja, kot je britski narod še nikdar ni doživel. In tudi kasneje, po smrti, ne bo nikoli več doživel. Interesantno. Pravijo, da naj bi takrat pridelkov bilo v izobilju. Nihče od tlačanov in kmetov ni bil lačen. Nihče ni pomankanja trpel. Tudi lepe rastline so cvetele kot simbol kraljeve oblasti, rdeče vrtnice, povsod. Znameniti grad Camelot je zgradil Artur, kjer je manifestiral svojo oblast nad britskim otokom. Veličasten grad, skoraj da paranormalne zmožnosti ima. Zgradil naj bi ga sam Merlin zopet, kot pravi legenda, in ne delavci, gradbinci. To je zanimivo. Ja, in dokler bo kralj uspeval v gradu, dokler bo vladal s pravično roko, bo tudi dežela uspevala. Vsi bodo deležni pravice, hrane, pridelkov. In tudi neka velika bitka se leta 500 zgodi, na začetku bolj Arturjeve vladavine. In sicer bitka pri Badonu, bedonska bitka, kjer Artur s svojimi vazali, tudi z manjšimi kralji ali vojvodi, ki jih zbere, ne samo s svojimi vitezi, hudo porazi Anglosase in kot ženejo nazaj v morje, kot pravijo zapiski, odkoder so prišli. Takrat dalje tudi vojne ni več, nekaj desetletij, odkar te Anglosase odbijajo. Nobene državljanske vojne med samimi Briti in nekako idealno vlada ta red in blaginja. Tako, to je ta privlačnost tega mita in legende praktično, ki je še v srednjem veku potem dolgo vladala. Pač za nazaj. Ja, in kdo so potem te vitezi okrogle mize? Kdo med njimi je tudi najbolj znan? Ja, Artur je seveda povabil ali pa so se kar sami nekateri navabili k njemu, ko so slišali, kako imeniten nov mladi kralj sedaj vlada. Ja, najbolj znan je Lancelot ali Lancelot jezerski, Lancelot iz jezera. On je tudi onkraj morja, ni iz Britanije, ampak iz Bretanje, torej severna Francija današnja, še eno keltsko pleme, Bretonci. Sin bretonskega kralja ali vojvode, kot pravi legenda. Kot otroka naj bi ga vzgajala pa ravno v Britaniji jezerska gospa Vivien, naj bi bila krušna mati Lancelota, po neki legendi. In že takrat naj bi ga častno vzgojila in mu čud za pravičnost ucepila. In on sam se pridruži Arturjevi klapi, njegovi druščini in postane njegov prvi vitez in zaščitnik kraljestva. Tudi zasebno najboljši Arturjev prijatelj.
On je tudi najbolj, naj bi bil najbolj pogumen, najbolj pravičen in podobno. Čeprav kasneje bomo videli, da ni da čisto ni tako. Potem je tukaj še nekaj drugih vitezov, zelo pomembnih. Bors, bratranec Lancelota, ravno tako bretonec. Meliot, potem recimo Galahad. Galahad po neki različici naj bi bil celo sin Lancelota, pač iz razmerja z neko žensko še odprej. Potem recimo tudi zelo znamenit je Parsifal. Parsifal je tisti, ki mu bo neka pomembna vloga po krščanski mitologiji pripadla. Tudi to bomo še videli. Vsi vitezi so zelo nekako, seveda pogum, da govori resnico, da ne laže. To je glavni, morda resnica je še večji kriterij, da se lahko pač pridružiš okrogli mizi. Če ne boš govoril resnico, te Artur ne bo sprejel. Tukaj pač tudi ne smeš biti koruptiven, ne smeš biti vzvišen, na puh morajo dati ob stran. Potem naj bi ti vitezi bili pač znani. Res take plemenite lastnosti. Plemenite lastnosti, skoraj da, ko bi o nad ljudeh govorili. Ja, ja. Ker vemo, da skoraj da težko je najti takšnega človeka. In zato je ta legenda bila tako mikavna še stoletja kasneje. In kdaj in zakaj potem začne ta viteška bratovščina propadati in z njo seveda tudi kralj? Ja. Se je zgodila neka ljubezen, je bila ljubezen kriva? Ja, ja, mnogo nekih dejavnikov, seveda tudi veliko pustološčin in dogodivščin so ti vitezi doživljali vsak po svoje. Recimo Sir Gawain, ki se bojuje proti nekemu zelenemu vitezu. Parsifal, ki se vsem skušnjavam ženskih čarov prej in podobno. Ja, ampak najbolj tista osodna, ko ravno omenjaš, je pa neka ljubezenska zgodba. Na samem dvoru v osrčju te dobre oblasti, kjer vlada ta Artur in Ginevra, njegova kraljica. Očitno tukaj ni bilo prave ljubezni nikoli med kraljem in kraljico, ker Ginevrina resnična ljubezen je Arturjev najboljši prijatelj, vitez Lancelot, kot smo omenjali. Tukaj pridejo težke stvari pač na plano, čeravno se to takoj ne razkrije. Pravijo zapiski oziroma legenda, da naj bi Ginevro ugrabil nek tudi stari Arturjev sovražnik, nek Malagant, princ ali vojvoda Malagant, in naj bi Artur poslal prav Lancelota, da gre kraljico rešiti iz kremplje od tega odpadniškega vojvode viteza, kakorkoli. Uspešno jo reši, vendar že na poti nazaj na grad Camelot, ko jo Lancelot pospremi, naj bi se oba dva brez glavo zaljubila in si izpovedala ljubezen. In Lancelot ti tudi reče, da jo bo ljubil kot kraljico in kot žensko, kot prvo, in tudi kot ženo svojega najboljšega prijatelja. In dokler bo živela, ne bo ljubil nobene druge ženske. Zelo takšna, zopet iskrena, viteška izpoved svoje ljubezni. In ona je vseda malce v šoku, frapirana, vendar seveda to odgovarja. Vendar dolgo, dolgo let potem, tudi ko je on vrne na Arturjev dvor, nimata praktično sploh nista ljubimca, samo platonska prijatelja. Vesta, da sta si naklonjena, dolgo se pa nič ne zgodi. Šele kasneje, ko je Lancelot pač tava po gozdovih, ne želi se odeleževati sestankov okrogle mize, samo zato, da ne bi videl nje, ker ga ona spominja na to privlačnost in težko se že opira, seveda. Rajh jezdi v gozdove, meditira ob jezerih, kot pravijo legende. Ona pa nekega dne, kar sama vzame vajeti v svoje roke, tudi ona zapusti mizo, sestanek, vzame konja in obišče Lancelota v gozdu in tam šele pač postane ta potem tudi fizična, dejanska ljubimca. In takrat dalje ni pa več poti nazaj. To se Arturju seveda prikriva, ampak seveda vsaka laž ima, vsako prikrivanje ima kratke noge. Ko pride to pač do javna, skrivnost postane javna. Ko ljudje to izvejo, vitezi govorijo, podložniki že govorijo, jeziki se že širijo, tudi Artur je hitro pride na ušesa. Nekako Lancelota takrat izobči in izžene, pač, ker je zelo razočaran, najboljši prijatelj ga je zdal, ker ga sedaj mu je speljal pač njegovo kraljico, njegovo ljubezen in to tudi ni dobro za viteški svet in za ogled nasploh. Cela Britanija takrat je v šoku, ko to izvedo. In Lancelota takrat izženejo pač nazaj v svojo domovino, Bretanjo, čez morje se vrne takrat.
Tako, ampak seveda Ginevra kasneje po nekih legendah naj bi po samostano končala, se je pa za nunsko življenje odločila. Tako, pač ona je tam življenje nekako zaključila, Lancelot pa ni zavedno ostal v izgnanstvu. Se bo vrnil nazaj. Bomo videli, zakaj in kako. Potem Artur dobi tudi nezakonskega sina. Ja. In če omenjava njega, morava omeniti še nekoga in sicer Morgano Le Fay. Tako, zopet se vrnemo k družinskemu deblu oziroma, ja, kdo vse živi na kraljevem ogradu. Videli smo Artur, Ginevra, njegovi vitezi, svetovalec, čarovnik Merlin. Ampak tudi nekaj njegovega sorodstva, kar pa do sedaj nisva še omenjala. Kay, njegov pač brat, tisti, ki ni v resnici brat, pač njega smo tudi že omenjali, ostalo pa ima pa še eno polsestro, ki pa je dejanska polsestra Morgana, znana kot Morgan Le Fay. In to je tudi glavni negativni lik v arturijanskih legendah. Zakaj? Ona je pa dejansko, zopet se vrnemo v Gorluaju, Cornwallskemu vojvodi, ki je bil soražnik Arturjevega očeta. Njegova žena Igraine, pač uter si jo je pač nasilno vzel, ona je pa, dejansko Morgana je pa hči Gorluaja in Igraine, torej nekaj let starejša Arturjeva polsestra. In ona ni nikoli pozabila uterjeve grdobije, kako je prevarala njegovo mati. In ona sedaj se tudi sama s čarovništvom ukvarja. Vsa ta leta, ko pač živi na Camelotu, Artur jo je pač sprejel kot polsestro, čaravno je hči sovražnika. In ona se s čarovništvom ukvarja in tudi z Merlinom se zelo veliko druži. Merlin naj bi bil proti svoji volji s časom, a njen mentor v umetnosti čarovnije. Tako, in on je tisti, seveda je kasneje to obžaloval, ker po neki legendi tudi ona okleščila Merlina v neko veliko ledeno skalo sredi jame in mu ukradla vso znanje. Torej, vse res znanje. Tak negativen lik negativen je ona. Lik. Ja. Potem pa načrtovala tudi padec svojega brata Arturja, da bi Camelot bodi si s silo, bodi si s čarovnijo prisvojila. Ampak plan je tukaj drugačen. Isto čarovnijo, kot je Merlin uporabil pri Uterju, ki ga je vizualno v Gorluaja spremenil. Tukaj je Morgana, sama hči Gorluaja, uporabi isto sedaj magijo, ki jo je Merlinu ukradla in sebe vizualno z eno noč v podobo Ginevre spremeni, torej te kraljice. Se in obišče Arturja v postelji, pač tam se ljubita. In kasneje seveda razkrije Arturju, da se je ljubil z Morgano, z lastno polsestro. Tako ga je pač izkoristila, da je pač dobila nekega sina. Potem ta sin, dala mu je ime pa Mordred ali Medraut v stari valižanščini. To je pa ne božji, ne čisti otrok, kot mu rečejo kronisti, ne zaradi očeta Arturja, ampak zaradi mame, te čarovniške Morgane. In ona ga tudi v vsem slabem vzgaja. Vrne se pa seveda s tem Mordredom, se omakneta iz Camelota in vzgaja ga v trdnjavi svojega očeta, pokojnega Gorluaja, torej v Cornwallu. In tukaj, čim se je ta Mordred rodil, kot pravi legenda, tudi dežela ne cveti več. Nekaj slabega, nekaj zlega je prišlo na deželo. Tako, na celo deželo. Ker Artur ni dobil potomca z Ginevro, dobrega princa, kot se ga je narod želel. Ravno nasprotno, iz incesta se je rodil nek tak hudoben otrok. Tukaj ti legenda zelo temačna postane. In ta Mordred, odkar je on, pač kuga pridejo na deželo, čim je njegovo rojstvo se zgodilo. Lakota, pridelki niso več bogati. Narod strada, kot da bi res neka satanska roka udarila cel narod. Legenda je resnično tukaj negativna. Tudi ko Mordred odraste, naj bi mu mama Morgana sama ohranja večno mladost, s pomočjo čarovnije, ki jo je Merlin ukradla, sino pa naj bi neko klep dala narediti, ki je magljiv in neprebojen, nobeno orožje, skovano s človeško roko, naj ga ne bi prebilo tega oklepa. In Mordred z neko svojo tolpo odpadnikov tudi že strahuje razna dele dežele, ljudstvo in podobno. Tako da ogroža tudi samega Arturja s časoma. Kaj pa potem iskanje svetega grala? Ja. Kaj je to, ta sveti gral? Nekako se tako povezuje tudi s krščanstvom, ne? To tako vam je spominu. Tako, Artur, odkar je pač z Morgano se nekako spečal, mu je tudi moč opešala in sedaj se samo še stara in nobenih zmožnih učinkov ni zmožen več, niti viteških, niti vladarskih.
Zato svoje viteze poprosi oziroma jim kaže, da naj gredo iskati sveti gral. To je pa ta velika krščanska legenda. Tukaj o tej vemo kelih, iz katere naj bi Kristus pil pri zadnji večeri. To je ta sveti gral. Kelih, ki je nekako ima zdravilno moč in Artur si to sedaj želi. Mm-hmm. Tudi dežela se mora preroditi, odkar se je Mordred rodil, vemo. Samo sveti gral naj bi jih lahko odrešil. Vitezi se odpravijo in iščejo ta sveti gral zelo dolgo, leta dolgo. Eni pripisujejo vitezu Borsu, da naj bi ga našel, nekateri Galahadu, sinu Lancelota. Ampak ja, veliko teh legend pa pravi, da je Parsifal našel ta sveti gral, tisti, ki ni nikdar skušnjavo pri ženski prišel, ki resnično deviški je najbolj plemeniti, je najbolj zvest Arturjev vitez. Iskal ga je pa 10 let in en dan. Toliko časa je bil izven civilizacije, na konju, ves čas v oklepu, po gozdovih. Nekako je bil že skoraj da poneumljen od tega iskanja. Postaral se je tudi zelo seveda in naj bi ta sveti gral bil v lasti nekega ribiškega kralja. Tako mu rečejo, kralj, ki je vsak dan ribaril, ni mogel imeti potomcev, pozabil na svojo majhno kraljevino. Vemo, več vojvod in kraljev je znotraj Britanije. In tukaj je Parsifal pač našel ta kelih, po eni legendi seveda, ker jih je več. Potem je prinesel ta kelih Arturju, Artur je en požirek naredil in se je popolnoma pomladil in prerodil. Zopet se zaveda, koliko let je izgubil z vladanjem, odkar je Mordred, ko je dežela propadala. Sedaj bo pa povrnil zopet deželi veličino, ki je bila nekoč, tako reče. Iz tujine, iz Bretanije se takrat tudi Lancelot vrne, tisti izgnanec, odpadnik, ker čuti, da ga Artur potrebuje. Tukaj se bo zadnja ta velika pustolovščina odvila v neki bitki, ker Mordred je še vedno zelo pri moči. Čeravne torej, ja, sveti gral so našli, ampak sovražnik še vedno bdi nad deželo. Torej, kaj je ta potem velika dogodivščina, kot ti praviš? Je to ta bitka, pri v kateri tudi pade Artur? Ja, zdaj pridemo do zadnjih faz pač življenja in tudi te legende. Ta bitka je zelo neenaka, pravijo. Camlan, lokacija nekako se ne da določiti, pa vendarle so v nekem Camlanu govorili zgodovinari kasneje. Leta 537, torej v zgodnjem 6. stoletju naj bi to bilo, ker se vitezi okrogle mize še enkrat in s Parsifalom in Lancelotom pod Arturjem podajo zadnji boj proti mnogo, mnogo baje številčnejši Mordredovi vojski. Sam Mordred naj bi lastno mamo Morgano prej že umoril, zadavil med spanjem. Sedaj pa pričakuje Arturjeve čete in Artur seveda porazijo ga, tudi Mordredovi vojaki skoraj, da vsi padejo, ravno tako Arturjevi vojaki in vitezi okrogle mize. Na koncu na bojišču seveda legendi primerno so oče in sin najdeta. Artur in Mordred. In naj bi ga Mordred usodno prebodel sulico Arturja, kar čez njegov oklep. Mordred čaravno nosi oklep, ki je neprebojen, kot pravi legenda, ampak Artur ima v rokah meč Excalibur, ki ga niso skovali ljudje, ampak v Avalonu, kaj je to, bomo videli. In s tem mečem čez oklep prebode tega odpadniškega svojega sina in tako oba dva končata žalostno na bojišču. Edini vitez preživeli, po eni legendi naj bi bil Kay, Artur je okrušni brat, po drugi pa kar Parsifal, ta, ki mu je priskrbel sveti gral. In sedaj Artur tik pred smrtjo prosi, ko pač na bojišču umira, prosi Parsifala naj Excalibur vrže v nek miren tolmin, naj ga vrne valovom. Sprva se opira, nato pa le prisluhne želi kralja, vzame ta meč Excalibur, Parsifal in ga pač vrže na gladino jezera, kjer pa on prvič vidi, kako se prikaže Vivian, jezerska gospa. Zopet pride roka, zgrabi meč in meč. Odkoder je prišel, tja se vrne. V globine. Nazaj v globine, tako pravi legenda. In ko bo naslednji veličastni zakoniti kralj Britanije prišel, bo meč ponovno ostal. Tako pravi legenda. Ko se pa Parsifal vrne na prizorišče pač bitke. Arturja več ne najde, je že umrl. In samo v daljavi gleda še čoln na jezeru, kako naj bi tri vile, vmes tudi ta Vivian, ki je sprejela Excalibur, tri vile, mitološka bitja, naj bi mrtvega Arturja
z ladjo že pospremili v Avalon. Aha, tam tako se konča ta legenda, pokopan. Kaj je Avalon, ko sva prišla do tega? Stara keltska valižanska beseda za svet onkraj, za drugi svet ali celo za svet mrtvih. Pač tam, kamor gredo. To je pa še stara njihova nekrščanska, poganska mitologija. Ker vidimo, da pri Arturju so veliko poganskih mitov, kot sta Merlin, Vivian, Excalibur, to je poganski svet, meša s krščanskimi, kot je sveti Gral in pogum vitezov. Tukaj se oba dva svetova srečata. In sedaj Parsifal je bil priča smrti svojemu kralju, tako gre v Avalon, zadnji počitek, ko ga bo pa dežela potrebovala, bo pa ponovno ostal, pravi legenda, ko bo Britanija v najbolj temačni uri. Podobno kot naš kralj Matjaž, ko ga bo slovenski narod pač potreboval, oziroma ko se bo brada devetkrat, mislim, da ovila okrog kamnite mize, bo vzel meč, razklav in ostal. Torej, očitno še nismo v tistih časih. Očitno še ne gre tako slabo. Tako. In niti Britanija, oziroma današnji Angliji. Ja. Tako se zaključi ta legenda, ki pa je na nekih resničnih osebnostih, kot vidimo, bazira. In kakšna je ta dediščina te legende Velike Britanije stoletja kasneje? Ja, to je še eno. No, to, sedaj pridemo pa še do tega, kako je ta legenda živela v mračnem srednjem veku dalje. Vemo, po Arturjevi smrti je bilo še nekaj teh britskih kraljev do leta 682. Do konca 7. stoletja stara Britanija še obstaja. Vendar anglosaški zavojevalci so že tako močni, da prodirajo v deželo in Brite na zahod potiskajo. Tako da ti britski kralji kasneje se nekako zberejo tam, kjer je današnji Wales, stanovijo manjša kraljestva, Gwynedd, Powys, recimo, Deheubarth in podobno, ti valižanske kraljevine, ki se bodo v kneževino Wales šele kasneje združile. Tako da to so potomci starih Britov. Kralj Artur sploh ni angleški kralj, to je ironija, ampak je britski, starobritski. Vendar pa, kaj se pa na vzhodu zgodilo? Anglosasi so osvojili vse tisto, kjer je današnja Anglija, 7 anglosaških kraljestev, v 10. stoletju so v Anglijo združijo, kasneje seveda vemo, so še Normani osvojili Anglijo in moderni Angleži so šele po normanskem odoru nastali, 11. stoletja pa vendar. Najbolj so te legende kralja Arturja sprva čez morje živele in sicer v Franciji, 12. 13. stoletje, to je zanimivo. Ker tam so bili največji romanopisci, legenda o kralju Arturju, Lancelotu, iskalcih svetega Grala. To je bil srednjeveški roman, ta pač v Franciji se je to razvijalo. Šele kasneje, nekako od 12. stoletja dalje, pa tudi v sami Angliji, Angleži ta mit vzamejo tujemu, nekdaj britskemu kralju, in ga prikazujejo kot svojega, češ, da je nekoč vladal Angliji in ne stari Britaniji. Tukaj je ta kontrast, sedaj vidimo. Geoffrey Monmouthski, to je nek menih, sicer ravno tako valižanski, britski iz 12. stoletja, bil je pa tisti, ki je bil v službi angleške krone takrat in se je tako želel močnega kralja, ker je izumrla dinastija Viljama Osvajalca takrat v 12. stoletju, ker so bili močni kralji. Monmouth si je želel pa zopet močnega pravičnega kralja in je ta mit obudil starega Arturja in vitez okrogle mize, ki naj bi živel seveda 600 let že prej, 700 pred 12. stoletjem. Artur, videli smo, da je leta 537 naj bi bil ubit. In ta Monmouth je tisti, ki je v Anglijo zanimanje opeljal. Jeff, ta menih, srednjeveški dejansko. Še kasneje, v 15. stoletju, je pa še bolj pomembni avtor Thomas Malory, takrat, ko je državljanska vojna v Angliji med dvema kraljevima, dinastijama York in Lancaster. On je pa tisti, ki je v zaporu pisal legende o Arturju, ker je bil v tej vojni nenehno zaprt, ta Thomas Malory, avtor. Napisal je roman Arturjeva smrt, Le Mort d'Arthur, v francoščini naslov. In on je takrat tisti, ki je pa še bolj zaslužen, da je angleška javnost od 15. stoletja dalje, so pa popolnoma nekako euforija v starih arturijanskih legendah je nastala. Še kasneje v 16. stoletju tudorski kralji so to euforijo širili dalje. Henrik VIII, tisti, ki se je 6-krat poročil in podobno.
Ja, obstaja pa zdaj še nekaj o tem, kje naj bi bile pa te lokacije. Ja. Sam grad Camelot, kot pravijo kasneje, naj bi bil tam, kjer je današnje mesto Winchester v Angliji, torej zahodno od Londona. Tudi nekdanja stara anglosaška prestolnica pred Londonom, Winchester, tu naj bi bil Camelot. In ni naključje, da je ravno tako eden od angleških kraljev v 13. stoletju kruti kralj Edward I., tisti, ki je Wales in Škotsko osvajal. Pa vendar, on je tisti, ki je bil entuziastični arturijanec, ki je verjel tem legendam, Edward I. Mm-hmm. On je dal v Winchesteru umetno narediti repliko okrogle mize. Aha, se pravi, v 13. stoletju napisati tudi imena vitezov v brobovih, ki je kateri sedel, Bors, Lancelot, Meliot, Parsifal in podobno. In ta miza je še danes na ogled na steni obešena v Winchesterskem gradu, v veliki dvorani. In kasneje je še Henrik VIII oplemenitil to mizo, stoletja kasneje. Vsi so se potem ozgledovali. V 19. stoletju je te legende, ko je romantika zaživela, vemo, v evropski literaturi. Leta 1839, eden od angleških lordov, je bil tako navdušen nad Arturjem, da je dal nekako, povabil je celo Anglijo na srednjeveški viteški turnir, ki ga je organiziral. Ženske so srednjeveške dame napravili, moški so oblekli oklepe in so v dejanskih turnirjih pomerili. In ta lord je nekako se tudi za Arturja proglasil za tisti dan. To je bilo zanimivo. In kako je potem država Anglija, kasneje Velika Britanija, nekako opravičevala svojo vladavino nad vlado, nad sosednjimi narodi. No, tukaj pridemo do tega. Kot prvo, v konec 12. stoletja, če si šel gleda, 1191, v Glastonburyju, Glastonburyjska škofija, kjer pa naj bi bil Avalon po legendah. Avalon je današnji Glastonbury. To je vse ta severozahodni del, jugozahodni del Anglije, današnje od Cornwalla dalje, tukaj. V Glastonburyju, ki dejansko je skopali okosti Arturja in kraljice Ginevre, naj bi bila skupaj pokopana ta, tukaj na tem grobišču. V Glastonburyju. Vendar še danes ne vemo, so ti menihi to pač priredili, da to niso prave Arturjeve kosti, ali je to resnično, torej naj bi bil njegov grob že v 12. stoletju odkrit, ker je toliko nazaj, ne vemo, ali je res ali ne. Vendar pa ja, kasneje britanska država, angleška, sploh angleški kralji, so pa ta mit o Arturju čedalje bolj izkoriščali, kot smo videli, in upravičevali svojo vladavino nad tujimi sosednjimi narodi. Zato v srednjem veku Edward I., ki sva ga že omenjala, ki je dal to repliko mize narediti, si je lastil pravico do Walesa in do Severne Škotske, ker Artur naj bi včasih vladal celi Britaniji. Iz tega to izvira. Tudi ti angleški, anglosaški kralji so sedaj nasilno želeli vladati vsem drugim narodom, zato so šli v vojno proti Walesu in Škotski. Tudi severni Franciji, Bretaniji, južno še Akvitaniji, vse to so angleški kralji, vemo, potem dejansko za nekaj časa tudi osvojili, ker so se na pravico kralja Arturja sklicevali, to je zanimivo. Zanimivo. Po nekaterih legendah naj bi Artur še Dansko in Norveško osvojil, vendar temu ne gre verjeti. To je pa že malce predaleč čez lužo. Ja, tako da ta mit je živel v srednjem veku in nekako še dan danes. In mogoče še zaključno vprašanje, najbolj zanimivo vprašanje, ne? Kdo je v bistvu Artur v resnični osebi? Kaj veš povedati o njem? Ja, definitivno resnične osebe sta izdajalski vojvoda Vortigern, tisti, ki je povabil Anglosase, ki je umrl leta 435, in eden njegovih sovražnikov in naslednikov, Emrys Vletik, je tudi resnična oseba, starejši Uterjev brat. Uther je že malce bolj v mitologiji, mlajši brat Emrysa, torej tega Emrysa, ki so ga umerli, na kasneje preoblekli. Uther že niti ni tako resničen, najverjetneje je tudi ravno tako mitološki. Sam Artur, ki pa je tisti, ki je umrl resnično leta 537, ko naj bi bila bitka pri Camlanu proti sinu Mordredu. Artur naj bi bil Artorius, takrat še v latinščini, ker vemo, da je rimski vpliv še močan. In ta Artorius naj bi vodil vojno seveda proti Anglosasom, kar kralj Artur v legendah dejansko tudi počel, ravno tako.
Artorius pa ne ve se, kakšnega izvora naj bi bil. Najverjetne je bil iz galo rimske družine, se pravi keltsko-rimske, ali celo iz rimske, da so pa njegove prednike dejansko iz Rima. In to, naj bi bil v resnici pa vojskovodja in nikoli kralj, ki je služil drugim kraljem v vojni proti anglosasom. Tako naj bi bilo. Naj bi celo navarno pospremil neko staro galo-rimsko družino in jim ščitil svojimi najemniki kot nek bodyguard, osebni stražar, tudi to je neka različica. Ampak ker je bil zelo uspešen, strah in trepet anglosasov, kot pravijo, zato kasneje stoletja ta mit ga je predelal v kralja. Čeravno najverjetne v resnici ni bil. Ampak ja, te letnice obstajajo leta 537. Naj bi vojskovodi Artorius ali kralj Artur, ta figura naj bi takrat umrla. Tako da tukaj na tem nekaj bazira. Ja, kar se tiče pa kosti, ki so jih v Canterburyju izkopali konec 12. stoletja, pa ne vemo, ali so resnične ali ne. Aha. Ker ti menihi so nujno denar za obnovo samostana takrat potrebovali in so povabili angleške plemiče, da bi oni to financirali v zameno, zato naj bi jim predstavili pa kot neko trofejo kosti Arturja in Genevre. Zato mogoče je to ponaredek, da te kosti niso bile od pravega kralja, da so menihi nekomu dali pač kraljeva oblačila in krono v grob že prej. Ne vemo. Res zanimiva, ne, ta legenda in vse te njene posledice. Ja. Škoda, da naj jo čas preganja, da bo morala zaključiti. Ampak praktično sva vse izrazila, kar je bilo treba res povedati. Res je, ja. Verjetno, kako podrobno sva še izpustila, ne, ampak neko celoto pa tako imava. Arturijanske legende so neskončne in brez dna, če bi si še življenje slehernega viteza recimo gledali. Ampak zanimivo, ja. Torej, najlepša hvala, Goran, kaj nam pripravljaš za naslednjič? Že imaš kaj v misli? Ja, naslednjič bomo gledali, kar se tiče zgodovine, pač v Evropi eno zelo majhno državo, kneževino seveda, ki še dan danes obstaja in sicer mediteranska dežela. Naslednjič Monako. Super. Zgodovina Monaka. Super. Se že veselimo, torej najlepša hvala za danes in pa seveda tudi vam, dragi gledalci, hvala za ogled te oddaje in nasvidenje do prihodnjič.